trying to be warm. Yeah, Sitra, Sivira, Sivira. Hvala, ker ste prišli. Še en Cankarjev torek. Napotki za nocoj imamo vino iz Kopra, Refošk. Po koncertu s brezplačno karto dobite deci vina. Torej se družimo tudi po koncertu. Prosim, danes res izresno nobenih telefonov med koncertom snemam in tako naprej. Samo fotografiji, tisto, kar je dovoljeno prvih 15 minut. Drugače pa bi napovedal še par dogodkov, ki niso vezani med Cankarjevom. Naslednji ponedeljek kolega Miha Zadnikar v klubu Gromki predstavlja band, katerega vodja je bil pred dvema letama na jazz festivalu Ljubljana. To je saksofonist Chris Piciokos, svojim CP Unit, s novim bandom, to je ponedeljek. Drugače pa dva člana tega benda, Kang, Grohowski in Shanir, Blumenkranz, 18. januarja v Cerknem, v baru Gabriel z bendom Abraxas, ki je pred leti tudi že tukaj gostoval. Še ena res super skupina. In ko smo že pri tem, ko govorimo o podobnih muzikah, če vam je všeč, če so vam všeč cikli čips, vam bodo všeč tudi Autorino. Autorino pa bodo 4. decembra na tem odru in to bo zadnji koncert iz te serije The Stone iz New Yorka, ki jih kurira John Zorn. In če današnji band, eden njegovih najljubših v Ameriki, je trio Autorino iz Pariza, definitivno njegov najljubši evropski band. Torej, preverite prosim tudi to. Drugače pa Kang, Grohowski, ki ga boste danes slišali na bobnih, tudi na naslednjem jazz festivalu Ljubljana. Pravzaprav bo zaključil Zorno maraton The Bagatelles in to bo trio Asmodeus, kjerem sta še Trevor Dan na basu in Mark Ribow na kitari. In ko govorimo o Marku Ribow, jutri v Gromki, Miha bo povedal, če je še kaj kak, mislim, da jih je zelo malo, ampak še en velik koncertni dogodek s njenim filmom jutri v klubu Gromka. Danes bodo z nami iz leve proti desni Matt Lebofsky, Trey Spruance, Shanir Blumenkranz, Kang Grohowski,
Jason, Schimmel, Eyvind, Kang, in Chessmeet, to so Secret Chiefs 3. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mm-hmm.